To je v bistvu neke vrste odprta kuhinja. Recimo, da je to ja, v stilu ulične kuhinje, samo da smo mi poimenovali ta dogodek Kuhna na plac. In zakaj Domžale? Domžale pa zato, ker si tudi Domžalčani smo gurmani. Smo sladkosnedi in radi dobro jemo. In ker radi dobro jemo, smo si zaželeli neke pestre ponudbe in tudi domače ponudnike gostiln povabiti k sodelovanju. Tole bo 2. aprila, ne? 2. aprila je premierni dogodek, zato vabim vse gledalke, da nas obiščajo na tržnem prostoru v Domžalah. Mislim, da jim ne bo žal. In tisti dan gospodinje ne kuhamo. Ja? Tisti dan pridemo v Domžale in Kuhna na plac kuha za nas. Aha, okej. Kaj bomo pa lahko na primer probali tam? Ne smem vsega še izdati, ampak recimo, če ste ljubitelji burgerjev, če ste ljubitelji nekih brezmesnih jedi, če ste ljubitelji nekih sladkih dobrot, lepo zapakiranih, vas vabim, da pridete in poskusite. Po mojem, ne bo vam žal. Lahko si bomo samo govorili dobrtek. Kdaj se pa to že začne? Od 10. ure dalje? Od 10. ure dalje boste lahko že plačali in imeli v rokah neke polovične obroke po dostopnih cenah. Bo še zraven kaj drugega, morda kaj glasbe, kaj za otroke? Zaenkrat smo rekli, da bo poudarek res samo na stojnicah. Okoli stojnic, kjer se bo kuhalo, pa bo tudi na voljo prostor, kjer se bodo predstavili ponudniki, ki so na kakršenkoli drug način povezani s hrano. Torej, želodova kava, potem bojo... Kaj je to? Želodova kava. Kava... Želodova. Potem arašidovo maslo, potem vem, da bojo neki čili, recimo za tisti, ki imate radi pekočo hrano. Se pravi, razne stojnice, kjer bodo tudi pač neke prehranski dodatki na kakršenkoli način povezani s Kuhno na plac. A to potem ne bomo dobili ta veliko kosilo, ampak lih tako malo za povedanje? Pokušino. Tako, recimo, da bomo dobili polovične obroke, prav z namenom, da lahko poskusimo čim več različnih jedi, različnih gostincev. Tako. Imate kaj tematsko obarvano to? Gre za slovenske jedi? Poudarek je na lokalni hrani, na lokalnih izdelkih, se pravi, da hrana, ki je nekje blizu za dobit, ki jo ponujajo mogoče zraven na sosednji stojnici, da je čim manj razdalje preteče iz stojnice do lonca v tem stilu. Se pravi, bo pa sezonska hrana in seveda slovensko obarvana, no. Mogoče za naš konec značilna. In če bo to uspel, imate kakšen plan vnaprej? Vizija je, da bi ta dogodek izpeljali enkrat mesečno. Prve sobote v mesecu bodo namenjeni pač kuhanju. Takrat ne kuhamo doma, ko smo se odločili. Vi ste bila pa tudi pri prireditvi Dobrodošli v Domžale, ali kako? A se je to iz tega razvil? Recimo, da smo še hoteli korak več in ponudili poleg krajev, ki jih predstavljamo, ki se tam predstavljajo poleg kulinarične ponudbe, njihovih običajev, kulture, smo želeli še pač prinesti malo več hrane. In eno soboto na mesec nameniti samo hrani in pokušanju in deljenju izkušenj in druženju z občani. Slovenci smo kar gurmani, ne? Mislim, da smo, ja. Mislim, da smo in da si želimo kaj dobrega jesti. Da niso več v ospredju velike porcije, ampak da so te porcije majhne, pa tist, kar dobiš na krožniku, mora biti zelo dobro. Ko mi čakam, gremo na glasbeni predah, pa upam, da mi bo pol predstavila kakšno jed v potankosti. Se vidimo. Oh, pa smo nazaj v ta veseli dan. Tukaj sem želačen, tukaj mi pa Teja govori vse, kar bojo kuhali na kuhni na plac.
Daj, povej to še gledalcem. Ja. Kaj vse bodo lahko kuhali? Ja. Recimo, da bodo obiskovalci našega tržnega prostora lahko poskusili slovenske tipične jedi, pripravljene na malce bolj sodoben način. Torej, kakšna telečja jetrca z jurčki, potem recimo jabolčni zavitek, ne na klasičen način, ampak recimo, da bo notri prosena kaša. Olala. Potem tipična domžalska jed, domžalski šobel. Recimo, da bodo tudi to lahko poskusili. Okay. Bo ogromno okusov različnih za različne ljudi. Tako nekako. Pa ste pripravljeni? Mislim, da smo pripravljeni. Lahko zagotovim, da z našega tržnega prostora, ja? Z naše kuhne na plac, ne bo nihče odšel lačen. A veste, kaj to našo oddajo gleda ogromno ljudi, ne? Super. Da ne bo pol kaj zmanjkali? Mislim, da ne bo zmanjkali. Ne? Ne. Ne? Ne. Okay. No, ampak večinoma na kulinarične dogodke po Sloveniji, ne, hodijo družine, starejši. Nikam bomo mogli dati otroke, ne? Res je. Ja. Tudi na to smo mislili. Zato smo organizirali na istem dogodku tudi otroško delavnico, kuharsko, ki bo namenjena za najmlajše. Tako da se bodo tudi najmlajši otroci lahko preizkusili v kuharskih veščinah. In bojo kuhali? Kuhali bojo. Kuhali bojo, malo bodo kaj novega zvedeli tem, ja. Malo bojo sekljali, rezali, kuhali, mešali. Upam, da bomo imeli kakšne predpasnike. Tudi na to smo mislili. Aha, okay. Ne bodo umazani odšli od nas. Res je pripravljena, vse vejo. a se bo dal mogoče še kaj več o sami slovenski kuhini zvedeti ali pa oziroma kupiti kakšno posodo ali pa... Ja, stojnice, ki bodo predstavljale vse, kar je v zvezi s kuhinjo, bodo imele tudi na voljo kuharsko posodo in razne pripomočke, vse, kar sodi v kuhinjo. Tudi kuharske knjige se bo dalo tam kupiti, stare, rabljene, novejše knjige, tako da, da vas bomo opremili, da boste tudi domov lahko kaj odnesli. Kaj pa za tiste starejše gospode, ki po dobrem kosilu radi tudi kaj spijajo? Seveda, k dobri hrani gre tudi dobra pijača in seveda tudi na pijačo smo mislili. Aha, domači da, pivovari kakšni? Ja, domači pivovari se nam bodo predstavili. Ne vem, lahko pač povem, da bo tam Adam Raubar, to je domača pivnica, a ne, z Domžal. Potem pa neki novi pivovari, ki so se znašli v naši občini in tam bodo imeli tudi degustacijo piva. Ni več razloga, da bi sploh še odlašal. Res je. Ok, torej vstopnine ni, vse, kar bomo hoteli pojesti, si tam naročimo po nizkih cenah ali kako? Po dostopnih cenah. Na voljo bo sezonska hrana, se pravi, kar pa še sedaj v pomlad, špargli, čemaž. Tako da vas vse lepo vabim, da pridete, nas obiščete, lačni ne boste. Se pravi, kuhna na plac za vas odpira lonec 2. aprila od 10. ure dalje na tržnem prostoru v Domžalah. Teja Hauptmann, hvala lepa. Ni za kaj. Lačen bom zdaj cel dan. Lepo, da si prišla. Mi gremo na muziko, pa pridemo spet nazaj z novimi gosti.